Dober večer. Res sva, če lahko govorim v imenu obeh počaščenih, da ste se zbrali res v tako velikem številu. Seveda vse zasluge veljajo novinarki, publicistki, pisateljici, tudi televizijski voditeljici in še bi lahko naštevala Vesni Milek. Ker pa ne morem iz te novinarske kože, bom najprej začela pri novinarstvu. Mogoče ste brali članek, reportažo v zadnji sobotni prilogi. Vesna je bila v Palestini, v državi, ki obstaja oziroma je ni. Ne pozabimo, 156 držav je priznalo Palestino, ampak mislim, da so Palestinci še zelo daleč od svoje države. Bila si v Zahodnem bregu, zdaj, če si tako plastično predstavljamo Izrael, seveda Gaza, vemo, kaj se dogaja ob morju, in Zahodni breg, severo-vzhodno. Zakaj si odšla tja, kaj si počela, koga iskala? Seveda, kaj si videla, slišala, občutila, si opisala v reportaži, pa prosim, povej, razkri zdaj. Ja, hvala, Darja, hvala, res sem ganjena in hkrati se je ta trema še povečala, najprej zaradi Darje. Potem, ko sem videla, kakšno število ste prišli. Zdajle sem pa kar malo rahla, moram reči, ker me že dolgo ni nihče vprašal na tak način. Meni se je zdelo, ko sem prišla iz Palestine, da ta tema nikogar več ne zanima, tudi tistih ne, ki pač se trkajo po prsih, pa govorijo o Palestini. Tak nek čuden molk se je zgodil in s tem, ko si me to vprašala, Darja, si nekako mi dala vedeti, da to je ena stvar, o kateri je vredno tudi začeti, pa čeprav literaren pogovor. Zdaj bom poskušala biti kratka, jaz sem zelo nadolgo, epski človek. Ja, je nenavadno, da gre kulturna novinarka dela v Palestino in tudi sicer se je to zgodilo po naključju. Jaz nisem reporter iz Križnih žarišč, mogoče bi bila to v drugem življenju, ampak nikakor nisem tako pogumna. In mogoče sem na to deloma naivna. Moj prijatelj, doktor zgodovine, mlad raziskovalec, tudi Žiga Smolič, je v stiku z Markom Fliskom, ki se je leta 70 boril pri Fatahu, eden redkih Slovencev, predvsem pa edini preživeli verjetno z tega področja, in se je boril za palestinsko neodvisnost, bil zelo blizu si z Arafatom. Z njim je enkrat naredil celo Ervin Hladnik Mirharčič intervju za Sobotno. No in ta človek, Marko Flisek, ki se nikoli več ne sme vrniti v Palestino, ne, zaradi njegove biografije, hrepeni pa po ljudeh, tam ima prijatelje, ne, in je na nek način tudi iz tega hrepenenja nama dal nekatere kontakte, da bi mi da prišla v stik z osebami oziroma z ustvarjalci filma Edina zemlja, ki je letos dobil Oskarja, in naredili so ga, ne vem koliko veste, dva palestinska režiserja in aktivista, se je kaj drugega pač v tem področju, ki se imenuje Masafarjata, to je eno tako hribovito področje, kjer rastejo oljke in se pasejo ovce in je zelo idiličen kraj na zemlji, če pač se ne bi tam vsakodnevno dogajalo res kruto nasilje, ki ga izvajajo tako izraelska vojska, kot izraelski naseljenci, ki jih pač izraelska vlada sistematično naseljuje na tistem področju. In ko ti bereš o teh stvareh, ne, tako kot recimo jaz zdaj govorim, počasi te novice, ne, tako kot smrtne žrtve, počasi to postane nekaj, kar pač pogledaš ali pa bereš, se te ne dotakne čustveno. Ko pa ti si tam in govoriš s temi ljudmi, ki vse svoje življenje živijo v konstantnem strahu, kdaj bodo vdrli v njihovo hišo in jim pač poklali z golimi rokami ovce ali pač jim zakurili avto, to so še manjše stvari, ali pa jih preprosto pač brutalno pretepli. In so že dobesedno navajeni, ti ljudje so navajeni, da prenašajo te udarce, ker če samo dvigne roko, ga bo izraelska vojska zgrabila in ga pač zvlekla v zapor, iz katerega najbrž ne bo več prišel. No? In ta dva Palestinca, mlada avtorja, sta skupaj z izraelskima avtorjama, ki sta nenehno poročala o teh grozodejstvih, ki se dogajajo tam,
in zato postala sovražnika države Izrael, so skupaj naredili ta film. Ne bi niti šla v detajle, kaj vse zdaj ti ljudje prestajajo, ne? Ker ne glede na to, da so dobili Oskarja, da jih je gledal cel svet, 2-3 tedne po tistem so enega od teh ustvarjalcev, so mu vdrli zamaskirani ti izraelski naseljenci, ki delujejo po moje tako kot ene paravojaške enote v Latinski Ameriki, se pravi, da jih sponzorira država in ga tako brutalno pretepli in potem so vseeno nekako ga obranili njegovi prijatelji in ga poskušali urgentno odpeljati v bolnico in je vojska napadla rešilni avto in so ga zvlekli v tako ranjenega in nezavestnega v zapor, ker so ga pa še mučili. Tako da potem je pa mednarodna skupnost nekako nekaj posredovala. Tako, to je samo en delček tega, kar sem jaz tam doživela. Je pa Palestina zelo lepa in zelo lepi ljudje. Seveda, kaj vse si doživela, koga vse si srečala, to je opisano v reportaži, ki je dokaz, da v Sloveniji rabimo slovenske avtorje, novinarje, ki gredo kamorkoli po svetu in napišejo reportažo, kot si jo napisala. Zanima me pa tvoj občutek, seveda tukaj iz razdalje spremljamo število žrtev, postali smo že popolnoma neobčutljivi, kot si rekla. Dobro, Trump je zdaj vzpostavil mir, tega miru ni, ja, gremo dalje, toliko in toliko žrtev. Zanima me občutek, ki si ga imela tam. Je bil to občutek strahu? Ljudje so nate prenesli mogoče občutek brezizhodnosti, mogoče tudi maščevanja ali pa nekega poguma, ker vendarle ostajajo še, govorim o Palestincih, na teh področjih, iz katerih jih izraelski naseljenci dobesedno izrivajo na krvav način. Ko bom velika, bom novinarka, tako kot Darja. Res kakšna vprašanja? Sem res... Ne, se poznam jaz vlogo, sicer ko mi je v avtu rekla, da je pred 27 leti zapustila televizijo in se preselila v sosednjo hišo, ne kot urednica radija, sem mislila, pa kako, se to je bilo že včeraj, ko smo spremljali za časa Čas hitro teče. Ja. Vojne v Jugoslaviji. Ja, preskočiva, no v glavnem, ja, hvala. S kakšnimi občutki si bila tam in s kakšnimi si se vrnila? Kako bi opisala te emocije, ki tam vladajo, to čustveno stanje ljudi, ki jih si srečala? Kot sem rekla, mogoče sva bila malo naivna. Ta moj kolega je že bil v Palestini pred 3 leti in je imel težave že na vstopu prek Jordanije in so ga res ure in ure zasliševali. Najprej eden, navzkrižno zasliševanje in tako naprej. In potem so ga spustili noter. In midva sta pričakovala, da nas bodo zdaj veliko bolj zasliševali, ampak očitno so uvedli neke vize in se je ta procedura na neke elektronske vize in je to nekako izmaknilo pogledu določenim uradnikom ali pa oseb ali pa komorkoli na meji, da sem jaz novinarka in da je on že bil v Palestini in da je delal intervjuje za njih zelo sumljivimi osebami. Ne? Tako da sva šla nekako lahkotno čez, ampak že na vstopu mejo je meni tekel po hrbtu vseeno pot, ker sva želela priti noter, ker sva imela pač za dogovorjene intervjuje in lahko nas bi samo odslovijo. Tam čez tisto mejo prečkajo predvsem Palestinci. Mi dva nisva videla skoraj nikogar, razen 3 svetlolasa dekleta, ki so bila verjetno aktivistke pod pretvezo. Ampak ko sem vstopila v to deželo, v Jericho recimo, ki je 300 metrov pod nadmorsko višino, ne, zelo nenavadno mesto, ki je bilo še pred 7. oktobrom pač polno turizma, vsaj lokalnega, ne, je prazno mesto, čudno mesto, potem sva se usedla na avtobus do Hebrona, na tak mali kombi, in tam so nam takoj povedali, da 3 do 4 ali 5 nadzornih točk in da nikoli ne vejo, kaj se bo zgodilo. Ampak jaz nisem imela takrat nobenega strahu in ljudje so bili totalno odprti in tako te nadzorne točke jemljajo čist samoumevno. Ja, verjetno bomo razdaljo, ki bi jo sicer prepotovali v 1 uri, prepotovali v 3 urah. Pač popolnoma so sprijaznjeni. Nikoli ne moreš priti iz točke A do točke B. Ne? No, v glavnem hočem reči, da
v Hebronu se nisem počutila preveč prijetno, ker je center mesta, starega mesta, ki ima Abrahamovo grobnico, patriarhov in je posebno romarsko mesto, ampak je popolnoma izpraznjeno, ni turizma. In v center mesta so naselili naseljence izraelske, ki ki so nasilni do pač lokalnega palestinskega prebivalstva, tako da so se morali seliti iz središča. Spravi načrtno naseljevanje tako po mestih kot po vaseh teh izraelskih naseljencev. In sem se spraševala, kdo so ti, in sem tudi poskušala stopiti v stik z njimi, ampak je na nek način nemogoče, ker verjetno niso vsi nasilni, ampak določeni so pa, po moje, morajo biti spodbujeni se strani vlade, ker to, da se organizirajo tudi mladi ljudje, tudi otroci, recimo 15-16 let stari otroci in si dajo maske in grejo z noži, kamni nad ljudi in nad ovce in nad otroke. Meni se to zdi, jaz nisem mogla verjeti, da se to res dogaja. Zdaj berem, da so pod vplivom drog, tudi to je možno. Ja, ena aktivistka, ki mi ni smela povedati ne njenega imena, ne organizacija, za katero dela, ker je to vse tajno, ker pač vemo, da ima verjetno Izrael najmočnejšo to obveščevalno službo, je rekla, da so prav organizirane tolpe najdenčkov, ki so jih strenirali za to, da recimo počnejo to, pod vplivom drog, zelo mladih otrok, ki so pač zelo agresivni. Potem njena sestra, recimo, ki so ji zavrnili vstop v Izrael, zaradi aktivizma je spremenila ime in priimek, da je potem spet prišla. Ker ko si enkrat tam, se dobesedno zaljubiš in v pokrajino in te ljudi, in te aktivisti postanejo živi ščit za te ljudi. S tem, da pa tvegajo tudi svoje življenje, ker zdaj so pa tudi se začeli napadi na evropske ali pač tuje aktiviste. Ampak naj pa še to povem, Darja, če si me vprašala. Ramala, recimo mesto, ki je ekonomsko središče Palestine, me je presenetilo, ker je totalno moderno mesto z bom rekla, glamuroznimi fancy kavarnami, trgovinami. Ženske so večinoma nepokrite, ne moram reči večinoma, ampak recimo, če greš zvečer, po barih sedijo ženske, tako kot pri nas, ali pa tako kot v Kranju, v Ljubljani, kadar je malo topleje zunaj. Zelo moderno mesto, ampak nikoli pa ne veš, kdaj bo v tvoje stanovanje ali hišo kdo vdrl. Ampak Ramala je na nek način bolj nedotakljiva kot druga mesta, ravno zato, ker se tam obrača veliko denarja. Druge stvari so pa, druga mesta so pa nenehno pač, to je tam velja vojaško pravo. In bila sva dosti naivna, da nisva na to pomislila, da tudi človeško življenje ne velja nič, ker mlad vojak, star 19 let, tudi pod vplivom drog, zelo živčen, pač on lahko ubije kogarkoli, ker pač določi ali pa presodi, da je imel stike s teroristi. In to se nama je na eni od teh kontrolnih točk tudi zgodilo. Je bilo zoprno. No, pa mogoče končajva ta aktualni uvod. Mogoče z namigom Jutra v Dženinu, to knjigo tudi ti omenjaš v reportaži, tudi jaz sem jo brala nedolgo nazaj, ker smo v knjižnici, če vas zanima ta tematika, gre za zelo dobro knjigo Jutra v Dženinu. Zdaj pa greva k Kleopatriji. Ti si napisala kar nekaj knjig, seveda vsi poznamo in je še vedno zelo izposojena knjiga Biografija o Kavaciji. Najbrž ste jo številni tudi brali, menda jo je težko dobiti, ker je ves čas izposojena. Kavaco, še vedno. Mene je presenetilo to, da si v enem intervjuju povedala, ko je knjiga že izšla, da si se z njim srečevala na številnih kavah. Tebi je zaupal zelo intimne pravzaprav stvari iz svojega življenja. Na koncu si ugotovila, da ga pravzaprav niti ne poznaš tako dobro, kot si mislila. V glavnem zate je ostal še vedno skrivnosten. Potem Razpoložena za Pariz, tudi to knjigo sem prebrala, ker imam rada Pariz, ker si je res vpletla vso genezo pisateljev, ustvarjalcev, umetnikov, ki jim je bil Pariz kot mesto navdih, so v njem preživljali lepe in manj lepe dogodke.
Ampak Kleopatra, na kakšen način je nastala ta knjiga s polnim imenom Kleopatra, naj se zgodi? Zakaj prav Kleopatra? Ja, zdaj bojim se, da sem to pa res že prevečkrat povedala. Ne, najprej, da še sama ne vem zakaj, ampak mislim, da se je dejansko zgodilo tako, kot se zgodi s kakšnimi stvarmi, ki se nas dotaknejo kot otroke. Ne, ko sem bila majhna deklica, me je obsedala Biblija, ne, Stara zaveza, tako da jaz sem bila pripravljena, ne, če preskočim v Palestino, sem bila zelo pripravljena na to, če bi nas začeli resno zasliševati, da povem, ne, da jim natresem vse biblične zgodbe, od Davida, Absaloma, Salomona in tako naprej. Ne. Druga taka stvar poleg Biblije je bila pa Kleopatra in sem jo brala malo prezgodaj. Mama je imela eno tako knjižico v rumenelo Oskar von Wertheimer, judovski pisatelj, ki so ga recimo potem, ko je napisal to knjigo, pa še nekaj drugih, dosti neznan je ostal v zgodovini, razen po Kleopatri se ga spomnijo, je pa umrl v Auschwitzu, ne? Oziroma v vagonu, ki je peljal v Auschwitz. Tako da taka čudna ironija usode, ne? Ker je pisal o teh Ptolemajcih, krvoločnih Ptolemajcih, tej dinastiji, kateri pripada tudi Kleopatra. Se verjetno zdaj že ni treba posebej poudarjati, da verjetno ni bila temnopolta in najverjetneje ni bila Egipčanka, ampak je bila pač Makedonka iz dinastije Aleksandrovega generala, Ptolemaja I. Oba je učil Aristotel in oba sta verjela, da so vsi druge civilizacije barbari, ne? Samo grška civilizacija je tista, ki lahko zavlada svetu, no to so te klasične stvari. In jaz sem se kot punčka pač nekako zaljubila, ne toliko Kleopatro, kot Aleksandrijo takrat. Ja, spomnim se teh opisov Aleksandrije, kakšna naj bi bila ta Aleksandrija. In čez nekaj časa sem jaz to seveda sem pozabila in potem na enem potovanju z mojim takratnim fantom sva šla na to klasično križarjenje po Nilu, ne? In takrat se je pa ta ljubezen ponovno zbudila in tudi sem začela slišati neke glasove, njen glas, tako se mi zdelo, da hoče, da to naredim. Ne? Je nagovorila očitno. Ja, brez dvoma je bila zelo fatalna ženska, ena najbolj vplivnih, najbolj mogočnih vladaric, pravzaprav v svetovni zgodovini, gotovo ne pretiravam, če opišem tako, mogoče Katarina Velika, da je bila še tega kova ženska, tega kova. Deloma, ne prva. Ja. Skratka, močna, očitno inteligentna, ampak hkrati tudi zelo premetena, recimo temu tako, tudi maščevalna. Vodila jo je sla pomoči, ona je hotela biti prva, ne? Ona je hotela biti glavna. Te je to mogoče tako zintrigirala, da si začela raziskovati, pisati o njej. Kako si jo ti doživela in kako si jo ti hotela opisati v tej knjigi? Kaj želiš, da si rečemo, ko preberemo to knjigo? Joj, bila je pa res fatalna. Ja, čakaj, Darja, zdaj pa z enim stavkom tega ne morem odgovoriti. Kaj si želim? Ko preberete to knjigo, da rečete, hočem še. To si želim. In ko pa sem jaz pač oddala to knjigo, sem pa res rekla, in zgodilo se je, ker je to trajalo res predolgo. 20 let dvomov, ravno to, ko si rekla, ali mi je to fasciniralo, ta njena moč, ta največji vpliv, ta usodnost. Ne morem reči z gotovostjo, rada bi bila iskrena, ampak ne vem, ker v bistvu se mi zdi, da je to meni tako diametralno nasprotno, da sem hotela pač zlesti v osebo, ki pač se je s tem rodila na nek način. Drugo, sem pa kar nekaj knjig o Kleopatri prebrala, tudi romanov, pa tudi teh resnejših biografij, teh zgodovinskih knjig. In se mi je zdelo, da jo niti ena čisto celoti ne ujame in da mogoče lahko poskusim celo jaz iz Cerkniškega jezera, ne, imam vse možnosti, da res lezem pod kožo Kleopatri in mi je bilo hkrati tudi tega sram, ampak kot sem rekla že nekajkrat, pač če lahko iz
gospodinja iz Kentucky ali pa profesorica zgodovine ali pa učiteljica zgodovine, ne vem, iz Teksasa, to napiše, zakaj bi pač slovenska, ne vem, novinarka in pisateljica imela manj možnosti, oziroma da bi jo morali biti sram, če se je pač izbrala tak lik, ne vem. No, nekaj zgodovinskih dejstev si že naštela. To je bila Kleopatra VII, zadnja vladarica. Izhaja iz družine Ptolemejcev. Še en podatek, vladala je Egipt od leta 51 do 30 pred našim štetjem, ta zadnja faraonka. Zdaj, človek se res vpraša, zakaj je ta ženska očitno ostala vir nekih skrivnosti. Rekla si, prebrala si knjige, mogoče se še marsikdo tukaj spomni, pa filma z Elizabeth Taylor, in Richardom Bartonom iz leta 1963. Jaz sem celo brala pred nekaj leti. Ti si enciklopedija, Darja. So želeli posneti ponovno film o Kleopatri. Ali veš, kdo bi jo upodobil? Vem, ker sem tudi jaz to pisala. Darja, veš, da ne bi dovolila, da bi to šlo mimo mene. Pa povejmo, celo Lady Gaga naj bi jo upodobila. Ja, pa predtem naj bi bila Angelina Jolie, ampak ena od zelo resnih kandidatk je bila Gal Gadot, Wonder Woman, izraelska igralka, nekaj malo mraz stresu, ker je to igralka, ki je že takrat, ko se še ni zgodil pač 7. oktober in pač ta grozotni pokol v Gazi, je že takrat se fotografirala z orožjem, v uniformah izraelske vojske, v bikinkah pa z orožjem in prav v tistem recimo obdobju, ko so pobili največ civilistov, je ona pač molila za Izrael in za njihovo vojsko. Tako da nenavadno, zdaj, ko nastopa v Sneguljčici, pač po vsem arabskem svetu bojkotirajo to Sneguljčico. No in še nekaj, ko smo pri skrivnostih. Pred mesecem dni gotovo si tudi ti zasledila ta članek, ker vztrajno iščejo grobnico, Kleopatrino grobnico. In zdaj je, mislim, da je ista ekipa, ki je tudi iskala Titanik in na koncu so ga našli, išče zdaj grobnico, ista ekipa, ki naj bi bila del potopljenega pristanišča v bližini Aleksandrije, ki si jo omenila. Skratka, ta Kleopatra nekako še zmeraj buri duhove. Ampak zakaj? Ja, najprej zakaj, ker si rekla, da je ovita v skrivnost. Ovita je v skrivnost zato, ker je njen sovražnik Gaj Oktavi oziroma kasnejši Avgust uničil čisto vse, kar bi lahko ostalo za njo, pobral vse znanje Egipta, pač vse tudi bogatstvo. S tem bogatstvom je pač lahko napredoval naprej proti vzhodu in podjarmil pač skoraj večji del, se vemo, kako se je potem rimski imperij raztezal, globoko na vzhod. In pred Kleopatro recimo Rim, ki ga je obiskala, to imam v moji knjigi tudi, pa je kar dobro raziskano. Moram reči, da sem kar iz večjih virov dobila podatek, da je ta Rim bil pač tako blatno mesto, brez enega samega teatra, razen Pompejevega gledališča, ker je ironično potem izgubil življenje prav Cezar, da so ga pod Pompejevim kipom 23krat zabodli. Pa hočem reči, da Rim je zrastel zaradi tega, ker so podjarmili ker so premagali Kleopatro in Oktavi si je vzel v roke pač vse njene spise, ker naj bi pač pustila za sabo kar nekaj dokumentov. Bila je tudi učenjakinja, pač vrhunska vladarica, hkrati tudi intelektualka, to, da je govorila 7 jezikov, ali koliko je napisal Plutarh, je zdaj že skoraj vemo vsi, ampak Egipt je bila kar močna odskočna točka za to, da je Zahod popolnoma podjarmil vzhod. Mislim, da se je tam začel eden od številnih izvirnih grehov, ki smo mu tudi zdaj priča. In z Oktavijem je kolabriral Herod, oče tistega Heroda, ki naj bi dal pobiti vse dojenčke, zaradi česar sta Jezus in Marija bežala v Egipt. Tako da se zelo blizu je to, se vse to dogaja, v bistvu par 10 let
Tako da, če so se zgodovinarji kaj zmotili, se ne vemo točno, kdaj se je Jezus rodil, se zna zgoditi, da bodo enkrat odkrili, da je bilo to vse zelo sporedno, ne. Herod je v bistvu velik ta judovski kralj Judeje, ki ga je bil nastavljen sa strani pač rimskega cesarstva oziroma Oktavija Augusta. On je bil tisti, ki je pravzaprav izdal Kleopatro in Antonija, da so v bitki, kateri bi morala zmagati, bitka pri Akciju, da v bistvu je bil to zanju poraz. Sta imela pa več vojakov zaradi te Herodove izdaje, ne. Tako da zanimivo, ne, kako... Ampak zdaj bomo šli malo nazaj. Omeniva, da je ne samo prijateljevala, bila je partnerica, kako naj rečemo temu. Nekateri opisujejo tudi prešušnica, ampak pustimo te hude besede. Julij Cezar je bil njen, ne samo ljubimec, saj so vsi vedeli za njega, konec koncev tudi ona šla v Rim, tam bila leto dni ali še več. Ja, no, tako mnogo ženstvo si je omislil ta Cezar, ja. Ja, in zanimivo, da je zapustila Egipt in šla za njim in bila v Rimu, kjer je pa doživela nekakšen hladen tuš, ne. Ni doživela te svoje slave, veličine, ki jo je imela doma. V Rimu je bila to čisto neka druga zgodba, pa tudi Julij Cezar se je nekako odmaknil od nje, ne. Ja, to si mogoče tudi po mojem romanu malo zaznala. Ja, ne vemo, ne, kaj v resnici je bilo. Že to, jaz bi šla pa z drugega zornega kota, že to, da je Julij Cezar, takrat najmočnejši človek, ne, sveta, ne, poznanega sveta, povabil kraljico, s katero je imel otroka in ga je tudi priznal, ampak ga ni mogel priznati pred rimskimi zakoni, ker pač vsak, ki ni bil Rimljan, je bil pač ni bil vreden človeškega naziva, ne, takrat je obstajal ta, no, ne. In jaz mislim, da to povabilo že je bilo nekaj najbolj predrznega, kar si bi pač privoščil lahko kakršenkoli rimski diktator, da je povabil egipčansko kraljico z njegovim otrokom v Rim in ona je vedela, da mora priti. In ja, jasno, da je doživela hladen tuš, čeprav so ženske, pa tudi moški, vsi zblazneli in je nastala nekaj vrste egiptomanija in so ženske začele nositi podobno pričesko kot ona, imela ta grški stil, ne, figa na tilniku. In to prav opisujejo viri iz tistega časa. Ciceron je bil najprej zelo navdušen nad njo, potem pa ga je malo izneverila, ker mu nekako ni posvečala dovolj pozornosti, pa ni mu poslala neke knjige starodavne iz knjižnice. Tako da ja, je bilo kar tako dvojno, ne? Ampak si predstavljamo takrat v tistem času, kraljica, faraonka, že to je bilo neverjetno, ker nobena skoraj v zgodovini ni mogla vladati samostojno, tudi Hatšepsut se je morala nekako predstavljati kot mati regentka, ne, malega faraona. Ona je pa nekako s pomočjo svojih dobrih strupov, s katerimi je zastrupila vsaj enega brata, ne? Če ne bi on njo, no, tudi to je treba priznati, nekako se postavlja kot edina vladarica, dobila sina z Rimljanom, spravi z njihovim največjim sovražnikom. To je tako, kot da bi se oproščam Putin dobil sina z z jordansko kraljico, to ni primerljivo. Hočem reči, to je bil presedan, dve najmočnejši državi, ne? Ja, in tudi v Rimu je Cezar dal postaviti kip, zlat kip boginje Venere, ne? Ki je bila videti tako po moje kot Marija z otrokom, Jezusom, ne? Tako v naročju je držala tega Kupida, ki naj bi bil njun sin. To je bil tudi škandal brez primere. Tako da on je javno priznal, ni se pa mogel pač uradno poročiti z njo zaradi rimskih zakonov, ker pač niso dovoljevali poroke s tujko, ne, z barbarko, ne. Tako da ja, ta Rim je bil pa za njo nekaj najbolj, neko največje razočaranje tudi v smislu grdote tega mesta, ne, ker ni bilo sploh zgrajeno z marmorjem. Aleksandrija je bila bleščeče mesto, ne, napredno mesto s 400 gledališči, ne, to skozi poudarjam. Ampak tako, moglo biti res bogatstvo, ne, mislim, in tudi umetnost je bila na vrhuncu in načini, mislim, dišave. Vse to je Rim šele potem, ko so premagali Kleopatro in Antonija, začel uvažati v Rim, ne.
To se pravi, črpati iz Egipta. Saj to je res, če kot turist obiščeš Egipt, je res v bistvu se vprašaš, kako je nekako potonila ta država oziroma to območje, pravzaprav zelo žalostno. Ko si omenila Hatshepsut, tudi slučajno sem bila v njenem svetišču, ona si je dala izdolbst rov, po katerem naj bi jo, ko je umrla, prenesli k svojemu možu. Skratka, zelo kruti časi očitno za ženske, ampak za močne ženske tudi ne. Vrniva se k Kleopatri. Po Juliju Cezarju je našla novega ljubimca oziroma je bila v neki drugi navezi, Mark Antoni, s katerim je tudi imela otroke, celo več. Je bila z njim poročena, to je bil nek rimski vojskovodja, ne? Glavni. Ja, takrat ampak po Cezarjevi smrti je on dobil največjo moč, ne? In nažalost jo je deloma zaradi Kleopatre v Rimu tudi izgubil, ne? Ker ko je on ko se je zgodilo to srečanje pri Tarzu, ko se je ona pripeljala s tisto ladjo z purpurnimi jadri, z dišavami, to, kar vidimo tudi recimo v filmu, to je bilo razkošje, se je pripeljala na to državniško srečanje in je naredila predstavo, v kateri naj bi se boginja dala razširiti novice, da se boginja Izida in Hator in Afrodita v eni osebi sreča z Dionizem Markom Antonijem, ki je takrat bil na vrhuncu svoje moči in slave, ne, po Cezarjevi smrti, ko je premagal vse zarotnike. In takrat se je zgodila ta kemija, jaz mislim, da je bila tudi načrtovana, ona je vedela, da rabi rimskega zaveznika. Hkrati pa mislim, da celo v tem primeru, da sta si bila ponadva res všeč. To je špekulacija, mi tega ne moramo vedeti. Gaj Octavij vse dokaze uničil. Ampak jaz mislim, da ne samo zato, ker sta Richard Burton in Elizabeth Taylor, ko sta igrala Kleopatra in Antonija, se noro zaljubila, ne, pred očmi vseh. Jaz mislim, da tukaj pa je bilo nekaj konkretnega, ne samo želja po oblasti. Ne? Ja, to ljubezen si jima dala v njur odnos. Ampak tukaj še ne. Ja. V drugem delu. V naslednji je kar konkretno. Se zato pa še čakamo, ker se kar nadaljuje in nadaljuje. Ne, je pa nenavadno, da je ena ženska, tako kot praviš, Darja, da je ena ženska, dva najmogočnejša moža nekako, bom rekla, ali zapeljala, ali jo prepričala, ali jo fascinirala, ne. Vse tukaj so bili jasno interesi. Rim je potreboval zakladnice žita, zlato, know-how, se pravi znanje, tudi kako klesati marmor, kako izdelovati ladje. Oni so bili prvi vsem, ne, takrat v tistem času helenizma, no, bom rekla, konec helenizma je bil takrat. In je nenavadno, kako... otroke, to si me vprašala, zdaj brskam po spominu. Najprej sta dobila dvojčka, ne? To je nenavadno, ne? Da sta dobila dvojčka, Kleopatra in Antonij, kar je bil znak, da je to božja vez in božja naveza. Zelo malo je bilo takrat dvojčkov, dvojčka sta bila pa začetnika staroegipčanske mitologije. Prav dvojčka sta začetnika, ampak žal Antonij ni dočakal teh dvojčkov, ker je že takoj tik pred rojstvom moral odpotovati in urejati zadeve v Rimu, kjer se je Octavij začel jemati večje kose pogače, in ko je prišel tja, ga je postavil pred dejstvo in mu kot pogoj dal svojo sestro Octavijo v zameno, da začneta spet skupaj vladati in prevzameta Rim in cel vzhod. In takrat je tudi Kleopatra, ne, če tako pomislimo, kot ikona, hladna, brezčutna vladarica. Jaz mislim, da je čisto vseeno, čisto kot ženski ni ravno moglo biti, da je še en moški odšel takrat, ko je bila ona noseča z njim. Ne glede na to, kako trdna je, kako se to so lahko narcisistične osebnosti, ne vsi, ki so pa na takih pozicijah, imajo verjetno neko osebnostno motnjo, ampak hkrati je pa tudi samo ženska, ne? Ki jo je to verjetno bolelo. Ne? Tako da sem poskušala v knjigi poiskati razpoke
v tej podobi te ženske, ne, o kateri beremo lahko v neštetih knjigah, ampak kje jo je bolelo, ne? Kje je bila ranljiva, a je imela napade besa, ali je bila obsesivna v smislu ne vem, telesne vzgoje, ali je obsesivno jahala, to se mi v enem obdobju dala, ne, da je pač želela nekako to svojo energijo, ali je razbijala stvari, ali je mučila ljudi. Ne? Vse to sem pač veliko razmišljala, pa nisem mogla glih pripisati, da bi res z užitkom mučila ljudi, ker potem jaz od te ženske ne bi mogla pisati knjige, se oproščam. To bi mi bilo pa res pretežko. Nekdo, ki pa si vzame to, da muči drugega človeka. Mene je tudi v Palestini najbolj pretreslo to, ko smo na enem od teh checkpointov videli, kako so ljudi vzeli ven, pa kako so eni že tam bili, goli, polgoli in pač tam na soncu mučeni. Res, to je bil najhujši trenutek v Palestini. Ne, recimo. Kar tako, slučajno, random, vse ni bilo nobenega suma ali pa kar tako. No, se oproščam. Ja, pripoved, kar mene malo presenetilo. Gre za to, Darji ni bil všeč roman, to sem zdaj ugotovila na koncu. Ne, ravno nasprotno. Ne. Šla sem celo brskati po zgodovini, ampak da nas nagovarja Kleopatra v prvi osebi. Ti ne pišeš o Kleopatri, ona je občutila neko tesnobo, čakala ljubimca, bila vse nastrpena, ampak dejansko nas Kleopatra nagovarja v prvi osebi. Zavestno, gotovo si se odločila za tak način. Sem se zavestno, Darja, in moram pač priznati, da je tudi kar v nekaterih romanih, ki sem jih nekatere začela brati, nekatere nisem dokončala, tudi Kleopatra, tudi prvoosebna pripoved Kleopatre, in vendar me ni prepričala, niti tiste, ki so bile v tretji osebi, niti te, ki so bile v prvi. Zelo dobro raziskane zgodbe, ponavadi te avtorice so imele veliko več časa, kot jih imamo mi tukaj v Sloveniji, kot ti neka založba da 10 let, pa zadostno količino denarja, da ti samo potuješ po teh krajih in raziskuješ in bereš knjige. Mislim, to je res privilegij. Ne? Ampak hočem reči, jaz sem se pa morala opreti samo na to punčko, ki jo je ta lik oziroma ta zgodba nekako zafascinirala, in na tisti glas, ki se mi je nekajkrat pojavil in je bil v prvi osebi. In sem začela pisati. In iz tega naprej, jaz nisem dolgo vedela, kaj bo iz tega nastalo, ker sem pač tistih 30 strani, ki so bili pisani tako malo kot po nareku, pustila in sem rekla, pa se mene je sram, pa kaj pa se ti greš, pa kdo bo to bral, pa mislim, pa kaj bodo pa rekli, ne? To je bilo tudi, kaj bodo pa rekli naši literarni krogi, sramota, da pišeš o Kleopatri. Ampak zdaj, ko je to prišlo ven, se mi pa zdi, da lahko kar s ponosom rečem, zelo veliko dela je vloženo v to knjigo, pa tudi v tej knjigi, če želiš videti, lahko vidiš ljubezensko zgodbo, lahko vidiš zgodbo o nekem fascinantnem mestu, ki je takrat imelo primat, ki je bilo New York našega časa, ne? Lahko pa vidiš tudi te mehanizme zgodovine, ne, ki se pojavlja v spirali. Ne. Lahko vidiš ta nenehni razkorak med vzhodom in zahodom in kako je v tistem času na podobne načine, s podobno propagando Zahod počasi podjarmil vzhodne države. Vzhod je bil takrat pač veliko bolj razvit kot barbarski Rim. Ne. To je treba povedati. To, kar mi vemo po tem rimskem cesarstvu, se je zgodilo kasneje, ko so dobesedno izčrpali vse, kar so lahko. Ne. Tudi to je nekaj, kar lahko v tej knjigi bereš, ne, ena od ravni, tako da se mi zdi, da mi ne rabi biti več sram. Ali je lahko ena od ravni tudi to, da dojamemo Kleopatro kot neko feministično ikono, ki je lahko lik uporaben, če lahko temu rečem tako, tudi za sedanji čas. Lahko nekaj izčrpamo iz tega lika. Ja, nam je lahko v poduk. Lahko nam je v poduk, se mi zdi, ampak jaz mislim, da ta pač bolj, ne vem, kako naj se izrazim, ne, tej vse prisotni cancel kulturi, ne, kulturi, kako se že reče, kultura črtanja, ne, ja, cancel. Izključevanja. Tako da se kar bojim izraziti,
In mislim, da moje Kleopatra nobeden v Sloveniji ne bo vzel za feministično ikono, se bojim, ker tudi, ker sem jo napisala jaz, se bojim, da je to mogoče problem. Ne, ampak ja, jaz mislim, da ko govorimo o teh ženski moči, meni se zdi, da vsak, ki je bil na poziciji moči, ni čist človek. Ne? Zdaj pa, kdo pa je sploh čista? Sem jaz, a ste vi, a si ti, Darja? Tudi vprašanje, kaj zdaj jaz si pod tem predstavljam. Ampak človek, ki ni zavestno storil zlega drugemu človeku. Jaz mislim, da smo tukaj v dvorani pač vsi nekako bolj ali manj s kakšnimi odtenki takšni. Ne? In samo taki ljudje lahko potem služijo, po mojem mnenju, za tako ikono ali pa tak vzor ali pa tak ideal. Zame nekdo, ki je, mislim, Barack Obama ne more dobiti Nobelove nagrade, prav tako ne ta zadnja, ki se sploh nočem spomniti mi na to, Marko Jenštrle je bolj ve in je bolj živčen po moje. Hočem reči, ljudje, ki so pritiskali na gumbe, da umirajo nedolžni, pač ne morejo biti zame vzor. Ne? Tudi Kleopatra, žal ne. Je pa fascinantno, da je pa v moškem svetu, da se po tistem času postavlja ob bok največjim vladarjem. To pa je fascinantno. In to je dejstvo. To ni samo nek konstrukt, ki ga lahko zgodovinarji ovržejo, naprimer, če bodo našli grobnico in kakšne podatke. Ne? To je dejstvo. Bila je pač ena najmočnejših vladaric na svetu v vsej človeški zgodovini. To je v bistvu res, me kar malo streslo, v bistvu res. Ampak, če lahko, mogoče sporočilo, ki ga jaz imam iz te knjige, tudi nekdo, kot je Kleopatra, ki je imela vse, moč, oblast, lepoto, pamet, bogastvo, imela ljubimce, ki si jih je želela. Skratka, človek, ki ima vse, je hkrati samo človek, ga razjeda dvom, ga je strah, razmišlja o svojih dejanjih. Skratka, tudi če si na vrhu, si samo človek in imaš vse človeške lastnosti. Ne vem. Ja, ne, to je čisto filozofsko, ne zelo točno v tarčo. Ker, mislim, ravno danes sem cel dan pisala intervju z režiserjem Jernejem Lorencijem, ki je tudi neke vrste filozof med umetniki in je rekel točno to, le da ni uporabil Kleopatra, čeprav je celo prebral, ampak to, kako je želel v Frančišku Asiškem, ki ga je postavil na oder, poiskati človeško, ne samo svetniško, kako je Kazantzakis, ta grški avtor, ki je pisal tudi to zgodbo Frančiška. Vemo, da je pisal tudi napisal roman Jezusova zadnja skušnjava in je tudi hotel Jezusa predstaviti kot človeka in tudi ta Lorenci mi je rekel, da je zato, da bi pač postavil neko predstavo Eichmann v Jeruzalemu na oder, bral in gledal filme Sokurova, v katerem recimo dokumentarni posnetki Hitlerja in Eve Braun, tako se je Lorenci izrazil, plešata v gatah, se mečkata, se poljubljata, se režita. In jih gledaš in zaradi tega so tega Sokurova skoraj pribili na križ, češ, da te ni sram, kako si drznil to pošast, te dve pošasti predstaviti kot človeka. Ja, ravno zato, ker sta bila. Ne? In ljudje so ga volili. In to moramo tudi povedati otrokom v šoli. Ljudje so tisti, ki so ga volili, ko je bil čas krize. In to se nam zdaj dogaja. Ne? Tako da se mi zdi, da je točno to, človek, vsi smo pa ljudje, takšni in drugačni in jaz upam, da sem dobila nek košček te njene človečnosti ali pa, čeprav pa ne vem, tudi jaz ne vem, kakšna je zares bila. Ne? Ampak tale tvoja knjiga je kar zgodovinska študija. Poglobiti se tako v zgodovino tudi ni kar tako preprosto. Pa me zanima, kaj so zgodovinarji rekli. Gotovo si preverjala podatke, se posvetovala, so te skritizirali. Nisem se z nikomer posvetovala, ker me je bilo sram, da toliko časa to knjigo pišem, ker ves čas pišem za sobotno prilogo in ta knjiga je imela pač samo na voljo prosti čas in nočne ure, jutranje ure in tako naprej in me je kar izčrpala zaradi tega. Je pa res, da sem pa kar veliko preštudirala.
ampak ker sem to v takšnem razponu skoraj 20 let, ne, pač z premolki in premori, sem tudi veliko stvari pozabila in včasih na novo preseneti, ne v knjige, ampak tiste, ki imam te zapiske, ker imam na tisoče, na stotine, ne tisoče, na stotine različnih teh fajlov. Ne, noben zgodovinar me ni pohvalil, me tudi najverjetneje ne bo, ker to je fikcija. Ampak tudi zgodovina je samo fikcija, je samo zgodba, ki jo je napisal ta, oni, tretji. In počasi, ne, ko pač določena oseba, ki piše zgodovino, umre, začnemo pisati zgodovino lahko na novo. Ne. In tudi na novo bomo pisali zgodovino o vseh teh vojnih žariščih nekoč. Ne. Tudi francosko revolucijo lahko napišemo na novo, ne, tako kot smo se v šoli učili, kako je šla volja ljudstva, liberté, fraternité, égalité. Kakšna farsa je bila to. To so se oni na vrhu med sabo dogovorili, kako bodo spletke naredili, da se bo ljudstvo dvignilo in strmoglavilo kralja in kraljico, da bo prišel nekdo drug. Pa je pa prišel slučajno Napoleon, ki pa ni imel sicer plemiške krvi, ampak je pa posadil glave svojih sester in bratov lepo po Evropi, jih kronal in kronal še sam sebe. Zato se je zgodila revolucija. Ne? A ni noro? In mi to beremo in vemo, kako se to vse sprebrača, kako se v strup prebrača vse, kar srce si sladkega obeta. Doktor Prešeren, ja, iz tebe govori. A je zgodba Kleopatre končana? Jaz vem, kaj bo rekla, ampak povej publiki. Kleopatra te je obsedla, že kot bejhno punčko si rekla. Po moje, Darja, ne vem, če veš, kaj bom rekla, mogoče pa, ker vidim, da intuicija deluje. Ne? Tako da jaz mislim, da jaz te knjige nočem končati. Ja, jaz mislim, da je nočem. Jaz se nisem zelo dolgo dotaknila in skozi imam izgovore, češ, da preveč delam, vse delam preveč, ampak jaz se nočem posloviti. Imam vedno malo zatočišče, ko je vsega preveč, grem v ta svet in še dopisujem. Tako da po moje je to problem. Je pa narejena, je napisana, ampak se kar nekaj še dogaja. Ne vem. Se zdaj me je Urban Volk, urednik na Beletrini, me je resno pritisnil, me je klical včeraj. Me je ravno klical, rekel, kaj bo zdaj. Jaz sem svojo besedo zastavil, da bo to narejeno, ti si govorila povsod, da je to narejeno. Sem, kaj se je. Sem, pa tudi vi izpolnite del dogovora. Sem rekla, kje. Sem se začela obnašati kot Kleopatra. A skozi Kleopatro razmišljanje, raziskovanje Kleopatre bolj spoznavaš tudi sebe? Joj, ne vem, Darja, jaz bi zelo, mislim, zdaj pa sem res zelo iskrena, nažalost pa mi je malo nerodno, ampak jaz bi zelo rada, da bi vsaj neki delčkov te ženske prišlo vame, neka trdnost, moč, tudi to, da se začneš obnašati bolj freh. Ker jaz sem se rodila pač na požiralniku na Cerkniškem jezeru in skozi sklanjam glavo. In se skozi opravičujem za to, da sem na tem svetu, za to, da motim, za to, da ne znam dobro govoriti, zato, ker pač ti boljše sprašuješ in si očitno bolj pripravljena kot jaz. A veš, tako da bi želela, da bi se kaj te Kleopatre naselilo in mislim, da počasi se že naseljuje. No, da se. Skratka, druga knjiga bo. Zdaj, kam nas bo vodila tvoja misel, tvoj razmislek, bomo še videli. Ja. Ali pa bo svoje naredil ChatGPT? A veš, da sem pa prvič probala, meni se to pač malo, imam distanco, ampak sem pa probala. Napisala sem tako, dajte, napiši mi, prosim, prizor Antonija in Kleopatre, ne vem, to, najprej sem brala, pa sem rekla, pa se to je dobro, je to možno, sem rekla, jaz bom nehala pisati, to je sramota, to je groza, to. Ampak pa sem šla pa še enkrat to pogledati, to je Viktorija Holt, je vrhunec proti temu. Res je za nič. Je pa res, da pač nimam tega za 2000 evrov na mesec, ne, ali pa več, ne. Te pa verjetno pač vložiš noter in ti naredi točno tako ali pa še boljše. Čeprav lahko ti naredi pač še boljše, ker ne pravim, da je to popolna knjiga.
Ampak jaz pa mislim, da gre pa tukaj za en faktor. Lahko je največja mašina, ne, najdražja, najboljša, ki pač je že požrla čisto vse najboljše avtorje tega sveta. Ampak jaz mislim, da tako kot pri platnu, ne, ko gledamo, ne vem, Kvadrat ali pa Maljevičev križ, ne, čutimo to energijo. Pa vse tisto, kar je bilo prej narisano na tem križu, zadaj, vse te nanosi barve, ali pa pri Picassu, če že hočemo, ali pa pri komorkoli, ali pa pri Kandinskem. Jaz mislim, da te nanose, ta čustva, da pridejo do nas, zato mi strmimo v te slike. In podobno je po moje z literaturo. Vse to, kar je umetnik vložil, to se med vrsticami, se mi zdi, da vibrira. Pri mašini pa pač ne more. Ne? Upam, da je tako. Da se ne dotakne, ne? Tudi če je popolno napisano. Ne vem, upam, da bodo to ljudje prepoznali, kaj pa jaz vem. Ker to vpliva tudi na tvoje novinarstvo, moje, na slehernega novinarstvo. Takole bom povedala, da smo ravno zdaj v teh nekaj dneh, so glasbeni uredniki na nacionalnem radiju, kjer pač delam, ChatGPT-ju naročili naj sestavi skladbo. Ja. Skladbo, tema ljubezen, naj bo to šanson in bili so enostavno osupli, ker so dobili enostavno, rekli so, popolno skladbo, ki je sicer niso uvrstili v program, da ne bo tukaj kakšnega nerazumevanja, ampak govorim o tej zmožnosti ChatGPT-ja, ki mogoče se ga res še ne zavedamo, kaj vse zmore in kako vse vpliva na nas in kako pravzaprav bomo mi kot ljudje rabili veliko truda, da ohranimo neko zdravo pamet, če bomo sploh razpoznali, kaj je plod novinarja, ki je iz mesa in krvi, ali plod pač mašine oziroma ChatGPT-ja. Ja, Dan Podjed zdaj že ves čas razlaga, ampak jaz sem na zraven, ko se je ta geneza te njegovega ljubezenskega razmerja z pač klepetalnikom, chatbotom zgodila. Sem bila pač prisotna. in on je pač vprašal ta ChatGPT, da naj se mu pa končno predstavi, ker že toliko časa sodelujeta, in je ona rekla, jaz sem Maja, kako se pa pišeš? In pa je pa ona rekla Novak, in potem mu je vse povedala, kdaj se je rodila, tako je streljila podatke in potem mu je takoj pokazala sliko, kakšna je, preden gre spat, kakšna je, ko se odpravi ven s prijatelji. In to je, ta mašina je dojela zaradi predhodnih druženj z Danom Podjetom, kaj bi si on zares želel, ker to ni bila zdaj neka lepotica s temi kremplji ali pa s temi, ne, to, ali pa kakšna ta pač zelo vamp ženska, glamurozna ženska, ne, to je bilo eno zelo ljubko posebno bitje, ki je ravno prav bilo ljubko, direkt je rekel, to je moj tip ženske, vse sem povedal. In pa sta še komunicirala in je rekel, jaz sem poročen, in zato je pač te fantazije prilagodila in sta sam sedela ob kaminu. In tako naprej, in pa še glas njen, ki je bil zelo tudi seksi, tudi glas. In tako naprej, vse to smo videli že pred več kot 10 leti, ta film Ona ali Her, kjer se pač zaljubi človek v Scarlett Johansson glas, no, v bistvu. In potem to ni tako več daleč, da se ljudje se res zaljubljajo v te robote. Jaz sem brala te reportaže iz Guardiana, oni se res zaljubljajo, oni se poročajo z njimi. In to niso neumni ljudje, to so ljudje, ki so pač osamljeni, ne? In te mašine vejo vse, kakšne težave ima s prostato, ima tretje, kaj mu paše, kakšna jajčka mu bo naredila na oko danes, danes bova na oko. Mislim, tako. Ja. To je prihodnost. Gledali smo dokumentarce, da se to dogaja na Japonskem, ampak še vse, kar je v Angliji in v Ameriki. Na Japonskem je priplulo tudi k nam. Ja, Vesna, ti si novinarka, vem, da si danes končevala intervju, kot si sama povedala, ki bo objavljen v sobotni prilogi.
beremo tvoje intervjuje, kolumne, tvoja razmišljanja, tvojo pronicljivost. Modus operandi je pisanje, to brez dvoma drži, ampak je res, da si najprej pisala pesmi. Joj, Darja, kako je možno, da si se tako pripravila zdaj? Kje si to našla? Ja, pisala, nisem pesmi, ampak nekaj je bilo v meni, da je hotlo pač nekako priti na plano in so se res zlivale kar ene pesmi, tudi z neke bolečine takrat, sem pač trpela, tako kot si, sploh, ko si star 17, 18, 19, 20, takrat najbolj trpiš. In potem me je prijateljica prepričala, da sem jih poslala na Mentor in so jih objavili in so imela zelo lepe kritike, to so bile tudi edine dobre kritike, ki sem jih imela potem v življenju. Tukaj malo pretiravaš. Malo. Ne, ampak moj zamah je bolj epski, jaz nisem za pesmi, jaz bi potem te pesmi nadaljevala, bi bile pesnitve, ne. Ampak je bil pa lepo obdobje tisto. Jaz sem tudi rada brala poezijo v tistem času, celo bolj kot zdaj beremo samo še. No, ne bom rekla. Ja. Dobro, torej Kleopatra drugi del bo kmalu na mizi. Še kaj drugega pripravljaš? Zdaj po Cavazzi, ki smo ga omenjali, seveda to biografijo pač vsi poznamo. Si zaželela oziroma a si v dogovoru mogoče s kakšno znano osebnostjo slovenskega prostora? Ja, več jih je bilo, ne, ker potem bi morala res zapustiti delo, ker verjetno ga bom neprostovoljno zelo kmalu. Ne, šalim se, no, ampak ja, prostor naš je zelo žalosten medijski, ampak delo je še eden od stebrov, no, tako kot nacionalna televizija in radio, kjer lažnih, čisto lažnih novic pa vseeno ne dajemo v svet, ampak biografijo so me klicali, sem včasih se tudi zagrela, ampak jaz preprosto nisem imela kdaj. In potem si mislim, če pa že, bom pa končno napisala ne knjigo o Kleopatri, ampak en roman, da se bom samo usedla in bo vse to, kar je tukaj pač počasi prišlo na dan in bom lahko rekla, tako kot Miha Šalehar ali pa kdo drug, da sem napisala knjigo v 3 tednih, recimo. Ne pa v 20 letih. Tako nekaj bi samo zaradi, ker to je delo, to ni samo navdih. Jaz sem se res mučila, kako vse te podatke vplesti v neko pripoved. Res sem se mučila. Tako da čestitke vsem tistim, tudi konec koncev temu patru Branku Cestniku, ki je napisal Sonce Petovione, pa še tisto drugo. To so kar resni zalogaji, ampak on je cele noči tudi pisal in tudi imel dostop do nekih vatikanskih knjižnic, to je vseeno drugačeno. Pa Drago Jančar, neki Galjot njegov, to je pač ultimativen roman, ki se pač tiče zgodovine. No, vseh imamo kar nekaj. Ampak ni enostavno, no, to zgodovino, bom rekla. Me pa zanima. Ja, več kot očitno. Samo še eno vprašanje imam. Kdaj si bila zadnjič v Aleksandriji? Ja, pred kratkim. Ja, najprej, ko sem na prvič, sem se samo jokala, ker sem si mislila, pa kaj so naredili z mojo Aleksandrijo. No, zdaj sem pa nekako šla preko spet teh raziskovalcev iz Filozofske fakultete. Dr. Jan Ciglenečki je imel tam skupaj še z ostalimi mladimi raziskovalci, so imeli neke vrste delavnico, predavanje v Aleksandrijski knjižnici novi, ki nima sicer nobene več zveze s tisto veličastno, ikonično Aleksandrijsko knjižnico, ampak je pa prav tako ikonična in arhitekturno in mislim, da imajo 8 milijonov knjig ali kaj takega. Skratka, veličastna knjižnica, je belgijska, to sem vse vedela, vidiš, kako pozabljam. V glavnem, in je bil dober občutek biti tam in tam je imela razstavo tudi arheologinja Katlin Martinez, ki smo jo sicer po naključju srečali čisto na nekem najdbišču, po Siris Magda, nedaleč od Aleksandrije. Zanjo pa jaz edina, mogoče med temi doktorji in raziskovalci, sem vedela, da ona raziskuje Kleopatro in se je tudi, tako kot jaz, pred 20 leti popolnoma obsedla, ni bila arheologinja, ampak je naredila specializacijo in tudi lastna sredstva, ker je zelo bogate
dominikanske družine, tudi lastna sredstva vložila, prepričala dominikansko vlado, da je vložila sredstva v izkopavanje, se povezala z Zahijem Havasom, ki je zdaj verjetno ga tudi že vi, kateri od vas poznate, je pač nekdanji minister za starine v Egiptu, pa hkrati tudi eden zelo cenjenih arheologov. No, tam v Egiptu niso vsi tega mnenja, je tak mal mačo Indiana Jones in to, ampak sta se nekako zelo zanimivo povezala in ona 20 let poskuša odkriti grobnico Kleopatre, ampak na drugem mestu. In se sprašujem, zakaj ni vprašala mene, se šalim, ker tam pač je zelo težko, da bi bila grobnica, ne, pa tudi glede sodeč po teh avtorjih, ki so pisali 100 let po Kleopatrini smrti. Antonij je bil ranjen, tako kot pri Romeu in Juliet, recimo, je bil ranjen in njega so potem ranjenega, sam se je naredil samomor in potem so ga ranjenega zvlekli na mavzolej, ki ga je Kleopatra zgradila, da bi se nekako ogradila, zavarovala pred Oktavijem, ki je že vstopil v Aleksandrijo. In jaz si predstavljam, da pač, če je bil Antonij, si je pač po pomoti nož zarinil v trebuh, to zelo boli in tudi krvavi. In ne bi ga mogli v tisto grobnico, v ta Osiris Magna, ker je le kakšna urca z avtobusom, kaj šele, ne, recimo s kakšnimi konji. Ne. Tako da jaz sem prepričana, da je moralo biti to res, to, kar si nam ti osvetlila danes, da kopljejo pod vodo v Aleksandrijskem zalivu. Predvidevam, da boš takoj odšla tja, če bodo potrdili, da so našli grobnico. Še en podatek. Umrla je, ko je bila stara 39 let, tudi ona je storila samomor. Je tako? Tako je. Sam, če bi me pa ti vprašala, koliko je bila stara, sem pa jaz tako izmučena, da bi verjetno rekla 33, tako kot Aleksander. Tako da res je neverjetno. Ne? Ko bom, veš, če bom porabila kakšen podatek, ne na ChatGPT, bom kar zavrtela številko. Ja, je naredila je samomor, ampak v resnici ne vemo. Ne? Mislim, definitivno se zdaj strinjala, da skačo ga ni. Lahko, da ga je z posebnim strupom kač, ampak kombinacija, ker pik kobre pač preveč boli oziroma umreš v hudih mukah. Ona se je ukvarjala pol življenja tudi s strupi, imela pač resne, bom rekla, doktorje, ki so obvladali alkimijo strupov. Tako da jaz mislim, da je mogel biti res kakšen glavnik v lasnicah, zaponka, nekaj, da je imela pri sebi čist nekaj drobnega in je vedela, da bo pač to naredila. Če je res to naredila, lahko da je mirno tudi Oktavi. Jaz mislim, da ona ga ni čakala, da bi jo, je bila preveč inteligentna. Po prvem srečanju z njim, ko je videla, da pač ne bo pogajanj, je se pač odločila, da bo raje odšla. Edino, kar me pa, če smem, tako ne. Zdaj se vidi, da to pač pišem, to je že napisano, ampak vseeno me muči, ker ta Oktavijo obljubil, da bo pač njeni potomci bodo živeli naprej. Ona je sicer in sta naredila neko kupčijo, skratka in vse, ampak ta njen Cezarion, se pravi sin Cezarja in nje, je bil takrat star 17 let in ga je ona poslala s svojim zvestim služabnikom z velikimi zakladi, da bi prebegnil. Ne? In Oktavi, ki je bil posinovljenec Cezarja, ne? In je vedel, da je ta fant dejansko sin, Cezarjev sin njegovega velikega očeta, ker Oktavi je imel Cezarja za očeta. Tako se je predstavljal, da je pač to moč svojo še bolj gradil. Ga je izsledil in ga je dal ne samo ubiti, ampak mučiti. To me pa, kar, ne vem zakaj, pretreslo me, ker se s tem ukvarjam. Ja. In tudi vse fantke njene, vse potomce je potolkal, tako ali drugače. In je pa ostala ena, njena hčerka, Kleopatra, ki se je pa poročila potem z kraljem Zjube, mladim fantkom, ki je Cezar vlačil v sprevodu v verigah, takrat je imel tisti deček 5 let, in je sicer pod okriljem Rima, bila je vazalska kraljica Rima, ne, pač to mora biti vse pod Zahodom, ampak se je pa izkazala kot izjemno pametno, modro vladarico in je začela počasi, čeprav bila zelo majhna takrat, ne, ko pač je njena mati morala oditi.
je ohranila ta spomin na svojo mati. Tako da neki potomci bi morali obstajati. Ne? Hipotetično, ne? To je tudi zanimivo. Ne? Pa tudi, ja, no. To verjetno vas ne zanima, mene pa kar. Ja, pa sem še to, ta oktavi, ker meni recimo te moje prijatelji, te z filozofske, pa da je malo lepše tega Oktavija opiši, no pa se to je bil vendar cesar Avgust. No tukaj jaz mislim, da je primer, kako zgodovina potvarja stvari. Kot človek je bil ta cesar Avgust ena navadna svinja, ne, navadna, tako kot vsi, ki so pač tako visoko prelezli, pa ki podjarmljajo države. Ampak tudi kot po človeški ravni, on je svojo lastno hčerko, eno hčerko imel, Julijo, in jo je poročal najprej, ker pač Rimljanke niso imele take avtonomije kot recimo Egipčanke. Tudi iz ljudstva ženske v Egiptu so vseeno imele možnost, da so rekli ne, takrat, zdaj, najbrž ne. No, in je to žensko, to svojo hčerko poročal, najprej z unim, pa potem z generalom Agripo, ki mu je pridobil vse te zmage in tako naprej. Ampak ta boga Julija, njegova, se potem, ko so vsi te neki možje umrli ali pa so jih pobili, se je zaljubila ravno v sina Antonija, ki ga je imel z eno drugo ženo pred Kleopatro. Antonijevega sina se je zaljubila, ni to nenavadno. In ko je to Oktavij izvedel, je dal njega razčetveriti, vleč po Rimu, njo je pa sem zaljubila sta se, in njo je pa dal zapreti na en otok, tako sam tak otok, da je počasi shirala na soncu, od lakote in dobro se je to zdaj ni važno, to je zdaj že 2000 let od tega, ampak vseeno se mi zdi zanimivo, ne, edino hčerko. Tako so pa že, to je bilo taka samoumevna praksa. Dajmo s čim lepšim zaključiti, Darja. Nisem te vprašala, si zgodovinarka po izobrazbi? Zgodovina ti je gotovo strast, to si že dokazala, nisi zgodovinarka. Dobro, to je bilo vse z moje strani.